Kamera za vzvratno vožnjo, ki je nameščena na vratih prtljažnega prostora, je zasnovana za zagotavljanje pomoči pri manevriranju s prikazom videa območja za vozilom. Kamera se aktivira samodejno ob vklopu vzvratne prestave. Slika vključuje stopenjske črte v treh barvah, ki kažejo razdaljo od odbijača vašega vozila. Zelena označuje razdaljo približno 1,50 metra, rumena približno 70 cm in rdeča 30 cm. Prikažejo se modre črte smeri vožnje, ki se premikajo v skladu s trenutnim kotom zasuka volana. Nekatere parametre kamere za vzvratno vožnjo lahko prilagodite na zaslonu EasyLink. Izberite nastavitve, vozilo, pomoč pri parkiranju in končno še kamera. Na to lahko nastavite svetlobo, kontrast in barvo slike oziroma vklopite ali izklopite prikaz označevalnih črt. Ko je kamera za vzvratno vožnjo vklopljena, lahko spremenite nastavitve tudi s to bližnico. Za zagotavljanje delovanja vzdržujte kamero in skrbite za njeno čistočo. In končno, voznik mora biti pripravljen in pozoren kljub tej funkciji, ki predstavlja dodatno pomoč. Ker vam kamera ne omogoča popolnega pregleda na vašo okolico, bodite vedno pozorni in previdni, da boste manevrirali v najboljših možnih pogojih.